vidite, se nahajamo na zemljišču, ki smo ga pripravili za zadnjo sajenje zelja, ki ga bomo, ta sorta zelja je pozna sorta zelja, namenjena za kisanje in za konzum, za frično prodajo in skladiščenje. Zelje sadimo v razmaku 70 med vrstem, med sadikom 50 cm. Kot vidite, sadimo z strojem za sadike Čeči Megli. Stroj je namensko narejen za sajenje kapusnic in vseh drugih sadik. Gre se lahko iz strojem čez razne vrste terena, čez kamenje ali pa bilo kaj, da se kvalitetno posadi sadika. S tem strojem lahko posadimo na uro cirka 10 tisoč sadik. To se pravi, da danes, če bomo pridni in končamo zemljišče, ki je v približni velikosti 4 hektarjev, bomo posadili 100 tisoč sadik.